To je tvoja slovenska doza interneta. Edi Steiner je s Pečnikom na konferenci, kjer bi se moral podpreti nov zakon oziroma reforma. Ampak je Edi do zadnjega trenutka dajal Juliji, torej hčeri in Pečniku lažne upam, da jo bo podprl. A temu ni bilo tako. Povedal je svoje poglede in da ta reforma krši etična načela pacienta in da je to zelo slab predlog reforme za paciente. In je tako pod nobenim pogojem ne podpre. To je izjavil na tiskovni konferenci pred kamerami in občinstvom. Predlogi, ki jih ta pobuda predvideva, nikakor niso dobri, niso pravi. In Pečnik je bil tako zelo jezen. Prav tako pa je Pečniku njegov šef rekel, da bo odpuščen zaradi tega. Zato te pobude po svoji vesti nikakor ne morem podpreti. To je vse. Hvala. Medtem je Renatov prijatelj mesar poskušal ugotoviti, ali ima potencijalen ljubimec Renatove žene tatu na hrbtku, tako kot ga ima ljubimec, ki je imel spolni odnos z njegovo ženo. A mu ni še uspelo. Dobro, no pa kaj z vama? Kaj se videl greste? Kaj je to skrita kamera ali kaj? In pa Edi je sklenil dogovor oziroma posel s Hrvatom milijonarjem. In je tako prodal idejo Julije o novi kliniki za zameno, da se mu pokrije kredit. Zaradi česar je bila potem Julija zelo jezna, ko je izvedela. Si mi ukradu! Všečkajte, komentirajte, delite video in se naročite na kanal.